Kakšna je razlika med hidroliziranim in naravnim kolagenom? Med njima je ogromna razlika. Hidrolizirani kolagen nastane, ko prvotno surovino prevremo, s tem pa izgubi svojo edinstveno strukturo. Medtem ko ima naravni kolagen zelo podobno strukturo kot kolagen v človeškem telesu. Sestavljen je iz treh beljakovinskih vlaken v obliki trojne vijačnice. Naravni kolagen v gamsu ima popolnoma drugačen učinek na telo. Aktivira naravno regeneracijo kolagena, hidrolizirani kolagen in želatino pa moramo v ogromnih količinah dovajati telesu. Najbrž veste, kaj je bolj naravno in praktično. Želite brezplačno preizkusiti kapsule GAMS? Obiščite spletno stran swissgams.si.